Spoštovani gledalec, cenjena gledalka ob televizijskem sprejemniku. Lepo pozdravljena na praznik Kristusovega vstajenja. Nahajava se na vrhuncu postnega časa. Božji sin, ki je bil brez greha in prestopka, je bil za najno odrešenje, čeprav popolnoma nedolžen, na veliki petek na Golgotskem križu usmrčen na najbolj krut način, ki ga je poznal takratni svet. Jezusove zadnje besede so bile: Oče, v tvoje roke izročam svojega duha. Na prvi pogled se zdi Jezusovo delovanje kot neuspešno, kot da je zlo premagalo dobro, kot da je hudo zmagalo nad pravičnim. Toda na tretji dan sledi velika noč, to je Kristusovo telesno stajenje od mrtvih in njegova dokončna zmaga nad smrtjo. Te zmage bodo deležni vsi, ki bodo sledili Kristusu, saj življenje z njim vodi v večno skupnost s Bogom, kjer ni več ne trpljenja, ne žalosti, ne bolečin, ne solz. Oče, v tvoje roke izročam svojega duha, so bile, saj tako upava, zadnje besede mnogih, ki so umrli za posledicami koronavirusa. Človek ob smrti izroči svojega duha tistemu, ki ga je vdahnil, to je nebeškemu očetu, stvarniku vsega, kar naju obdaja. V postnem času, in še posebej na veliki petek, se spominjava trpljenja Božjega sina, krati pa se še posebej senzibilno ozirava na trpečega človeka. Mnogo jih je v teh tednih umrlo za posledicami pandemije, lakote, regionalnih vojn ali drugih naravnih nesreč. Tako kot Božji sin, tudi midva nisva izzeta iz trpljenja, bolečin, bolezni in umiranja. Kar nama daje to lažbo in upanje je, da nama Kristus v teh trenutkih stoji ob strani, da razume najin strah, najin nemir in najino nelagodje, se je tudi sam vse to prestal in pretrpel. To, kar naredi take trenutke znosnejše in navkljub bližajoči se smrti to lažeče, je Kristusova zmaga nad smrtjo. Te zmage bova deležna tudi midva, če bo Kristus stalni spremljevalec najinega življenja, če bova prijateljevala z Jezusom in če bova živela in delovala skladno z njegovo podobo. Zato so kristjane na začetku imenovali kar privržence poti. Sledili so namreč tistemu, ki je v sebi rekel: jaz sem pot, resnica in življenje. Nihče ne pride k očetu drugače kot po meni. Danski teolog Søren Kierkegaard je v svojem delu Bolezen za smrt povzel sporočilo velike noči, ko je zapisal: saj je za kristjana celo sama smrt prehod v življenje. Smrt je resda zadnji stadij bolezni, toda smrt ni konec. Kristus je torej zdravilo za nesmrtnost, saj zagotavlja zanesljivo zmago tako nad posledicami koronavirusa, kot nad samo smrtjo. Ob tej priložnosti bi rad izrekel iskreno zahvalo vsemu zdravstvenemu osebju, ki nesebično skrbi za bolnike, delavcem v domovih za ostarele, prostovoljcem, humanitarnim delavcem, trgovkam, pripadnikom policije, vojske in civilne zaščite, kakor tudi naši državni politiki, ki poskuša ublažiti zdravstvene in materialne posledice pandemije. Velika noč bo izpolnila svoje poslanstvo, če bova tudi midva spustila Božjo ljubezen v najno srce in zaživela novo življenje. Bog si tudi od naju želi, da bi bila goreča privrženca poti, kot so bili to prvi kristjani. Takemu življenju je zagotovljena Kristusova zmaga. Postaniva je deležna tudi ti in jaz. Bodite blagoslovljeni in ostanite zdravi.